Torej, gospod minister, včeraj smo slišali izjavo gospoda Mična, češ da ste pritiskali na naj zamenja šefa Darsa, gospoda Kneza. Kaj pravite vi na te očitke? Gledajte, jaz sem bil pravzaprav zgrožen, ko sem to slišal. Ne, te trditve njegove, ne vem, ki jih je povzel, ne, jih ocenjujem kot popolnoma izmišljene. Lahko rečem, da so to le potikanje in ga pravzaprav pozivam, da jih bodi si dokaže ali pa se javno opraviči. Ne, ker drugače v nasprotnem primeru bom dejansko moral proti takim pravzaprav lažem tudi ustrezno ukrepati. Ampak kje vi vidite razlog za to? Pravite, da ne drži? Ste imela morda z gospodom Mišnim kak konflikt? Nikakor ne, se pravim, imela smo pravzaprav samo en sestanek ob začetku mandata, kjer so pravzaprav tako on kot jaz, kot nadzorni svet Darsa, pravzaprav nastopili svoje mandate na tistem... Imate morda kakšen, bom rekla, ideja, odkot v bistvu potem ni prišla ta izjava? Jaz lahko to ocenjujem, da edino, ne vem, v nekih razlogih, da upravičuje neka dogajanja, ki se morda pripravlja na skupščini. To pa, se pravim, ne morem komentirati, ne vem, kaj je ozadje, ne, tako da trditve, ki pa jih je izjavil, da bi kakorkoli deležen političnih pritiskov z moje strani, da sem pritiskal na en dojom, to moral potem zavrniti, se pa popolnoma izmišljati. Pa bi sicer na čelu Darsa raje videli koga drugega, gospoda Kneza? Gledajte, tega tudi ne morem komentirati. Mislim, da smo v tem času določene stvari v redu izpeljali, kakšne stvari pa tudi niso bile popolne, ampak to je vedno tako v življenju vsega človek, tudi ne more 100% napraviti. Hvala lepa. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Ne, pogledajte, te trditve odločno zanikam, jaz sem ogorčen nad njegovimi izjavami, so popolnoma neresnične, lahko rečem izmišljene, tako da bomo lahko samo zanikam. Kaj pa mislite, potem, da ste ikaj vodati? To, pogledajte, zakaj on to izjavljal, ne morem zdaj vplivati. Bil sem pravzaprav dejansko presenečen, ko sem včeraj te izjave slišal, ker nima nobene povezave z resnico. Ste se mogoče tudi kaj moral danes, mora kaj pojasnjevati? Poglejte, jaz sem predsedniku samo pojasnil, kakšna je resnica, tako da to bi je tudi on s tem seznanjen in pravzaprav vse. Bo SDH oziroma vlada zamenjala gospoda Mična za prvo nadzornika? Tega tudi ne morem komentirati, teh informacij nimam, kako, kaj se bo dogajalo in skupščini. Ne morem drugače odgovoriti za vprašanje. Skratka, vi nikoli, ki so vam pravi, da ste tukaj potresni, nikoli izgovorujete? Absolutno, pogledajte, na prvi sestanek, ko smo ga imeli, bil ludnostne predstavitvene narave v začetku mandata. Drugi sestanek, kjer pa je bil on dejansko tudi v naši hiši, pa ni bil sestanek med menoj pa njim, ampak v bistvu s člani nadzornega sveta in z ministrstvom, kjer smo se pogovarjali o načrtih, vizijah, ki jih imamo na ministrstvu, kar je bilo pomembno za pripravo poslovnega načrta. Menite, da bi bilo treba gospoda Kneza zamenjati? Teh izjav tudi ne mislim komentirati, tako da bom rekel, upravo, delo uprave presoje nadzorni svet in tako da to ni malo. Hvala lepo. Hvala.